O, živijo, živijo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Zdaj bom pa začel. Predstavil bom mojega naslednjega gosta z eno anekdoto, ker sem bil ene 14 let star. Sem šel na en koncert, en friend mi je rekel, pa bomo šli na ene rockerje danes, sem rekel, kdo pa špila? Rekel, Don Mentoni band. Ne. Sem rekel, pri 14 letih, kdo pa so Don Mentoni band? Rekel, lej, vse komade poznaš, sem pet. In smo šli, ke, mislim, da je bilo to celo med tednom, 4 ure so fantje žgal, vse komade sem poznal in takrat sem se zaljubil v Don Mentoni band. In z nami je idejni vodja benda Janez Mazek. Žan, živo. Janez, ogromno zgodovine imaš za sabo, ne, glasbene. Si pač eden izmed boljših kitaristov pri nas, a lahko temu tako rečeva. Hvala lepa. Začel si pri Buldožerih ali že kje prej? Ja, pravzaprav moj prvi band je bil tam leta 71-72. Smo imeli ansambel Jaguari, smo se imenovali. Glupo ime, ampak takrat sem bila moderna taka imena. Ja. Sem imel Jaguari, Februari, ne vem, Viharje. Pa ste igrali blues ali pa? Veš kaj, igrali smo v bistvu, jaz sem zrastel gor, pa tudi Fantje, ki smo prvi band imeli, z Rolling Stones in z to sceno. Ne. Tako da smo takrat tuje komade igrali, nismo svoje muske igrali. Ker je bilo, v tistih satih je bil pravzaprav dober tist band, pa popularen, ki je se čim bolj približil originalu. Pač smo igrali tuje štikrce, čeprav to v osnovi, pa sem videl, ni bilo v redu, ne, zato ker en krp teh bendov, pa so bili dobri glasbeni, to je pošlo pač adio, ne, se rašli, ker se niso najdel, ko so začeli bendi svojo musko delati. Ja. A veš, ne vem. Se pravi, Buldožer je bil eden teh bendov, ki so zelo hiter svojo musko naredili, pa res originalno, ne, nazadnje. Pa Bjelo Dugme. So še v Ljubljani posneli, tam so bil akademik, tisti prvi svoj LP in tako naprej. Tako se pa predvsej teh fantov zgubili počasi, ne. No, se pravi, sem imel pa, to je ena od srečnih trenutkov v mojem življenju, ko sem bil povabljen v to skupino, ker je kitarist prvi namreč nehal. Jaz sem pa prej za pianistom, Činčem, smo imeli te Jaguarje, po februarju, ne. No, in sem bil njegov predlog za zamenjavo, ne. No, in potem so se odločili zame, čeprav je bil eden avtorja, to je Boris Bele, je bil na začetku proti. Ja. Da sem preveč koordiner, ja, veš, to je bil čas hipužlov in podobnih šosov, ne. No, ampak sem bil sprejet v glavnem. Kaj so bili, preden si ti prišel, kaj so bili takrat Don Mentoni band? Še nič. Še nič? Nič. No, potem pa, jaz sem še danes član v bistvu skupine Buldožer, ki verjetno, mogoče se še kdaj zgodil, kar še nastopče nadaje, vsak moj na 10 000 evrov mogoče. Ja. Torej ne bomo več igrali. No in čez leta pol je pa enkrat prišel gospod Miha Mentoni, ki je ta band sestavil najprej. Hmen na obisk, so se poznala, v bistvu prijatel. In z namenom, da mu pomagam poiskati enega kitarista, ki so rabili za Don Mentoni blues band še. Sem rekel, škaj, sem imel sajta, smo dal sajta, mislim, pa z Buldožerom ni to uno zdaj. Ja, prav tebi sploh nisem hotel reči, sem rekel, jaz imam sajt, pa še za blues gre, ni problema, no, ja. In sem potem, sem me sprejel v band. No in potem enkrat sem pa jaz prišel domov iz službe, bih v službo hodil, bil sem rahlo vinjen, ne, in sem prišel dam, nikoga ni bilo doma, sem tam eno musko si gor dal, ne, so veš, pa še en pir, prvo, in sem bluzil po stanovanju sam, ne. In sem imel na kaseti pesem Tulsa Time v izvedbi Erika Claptona. Čeprav Original, original je unkantrijaž, ne vem, da je točno z glave. No, in sem pol tisto muziko poslušal doma, norel tam okoli. In v enem trenutku sem en tak preblisk dubil. In sem potem jaz svojo verzijo, torej Dobro mrho, napisal tekst, to mi je v 20 minutah. In to mi je prvi tekst v životu. In hud tekst, ne? Ja, vse kaže, pa je bilo pa norišnica, totalno. No, in potem sem rekel, fante, dajmo mi to, gremo v Činčev gor, bomo to posneli, ne, pa jaz na radio nisem, čist tako, ne, ja. Pač, nekje mora začeti. No, in smo to naredili, sem jaz nesel
takratnem uredniku Ermo Navalu, bil je Lojzet v Kožarju, nažal že pokojni. In on to začel vrteti, mislim, da 2-3 mesece po začetku, ne, so mene, jaz sem bil na morju, glede takrat, so me iskali na morju iz založbe kaset in plošč, ja, da čim, kdaj pridem v Ljubljano, in dejansko so prišli pred zadnji dan, mislim, sem zvedel, tako da sem jaz pol naslednji dan šel domov in pol že naslednji dan sem že pred gospodom Umeka ostal mirno. Ja. In da nujno, a imate kaj komare? Ja, bolj tako nekaj smo mirno, veš, tist. No, so pol malo, kaj povzel, naredil kaseto, tako da še par pesmi. In takrat se je začel razcvet. Pol pa narečem in meni to nekdo rekel, prej bi rekel, da ne gleda Star Trek, recimo, so bolj verjetne kot Petacka, ali pa ne vem. Koliko je bilo špilov takrat? No, bom ti povedal en podatek, zelo zanimiv. Mi smo imeli, torej, tam v jesen 89. smo ven prišli in sem jaz ne slabi dve leti, imel en zvezek, v katerega sem opisal, kdaj, kam gremo, pa koliko gnare. Ja. No, in smo v dveh letih, slabih dveh letih imeli, ker sem jaz to beleženo, ne, okoli 350 nastopov. To se pravi, v poprečju vsak drug dan. To je skoraj to, kakor narodno zabavni ansambl. Takrat več. V bistvu je, takrat več. Ja. Takrat ni bil glih čas za narodno zabavno muziko, tako. Ja. Seveda v Sloveniji to vedno bo čas, to je na nek način naša muzika, ne. Tako da, in pa, ta podatek je že bolj zanimiv. No, se to zdaj že zastarelo, ne, ja, tako ja, da dacari in podobni, ja, goodbye. Okolo 800 tisoč mark bruto prometa smo imeli. Kaj tovarna. Ja, res je. No, ampak seveda, nobene pravljice ne trajajo večno, ne. Smo pa obstali gor, no, se pravim. Prvič, ko sem padel ta budožer pravzaprav, drugič pa, ko se ta komad za hec naredil, ne, in se je tako obrnilo, ne. Uh-huh. Zdaj jaz videl počasi, da tole imamo pa zdaj dve opcije, ostanemo nek blues band, ko malo zagolaš pravnest, ali pa se lotimo zadeve resno, ne. No, in je v bistvu premagala ta stran in potem smo, v glavnem, dobre mrke smo prodali, kar je danes taka številka, da, ne, okolo 60 tisoč komadov, ne. Kdo ne pozna tega komada, ne? Še danes se v bistvu vrti na marsikateri. Ne, neče moja mama pozna, to pa ne vem, ona ni glasbenica, ne. Aha. Ona je bila učiteljica. Ona pravi, ja, fajn, Janez, fajn, ampak veš, šolo braj do konca naredil. Torej, se sem naredil srednjo ekonomsko, ampak nisem šel študirati. Vsej, ko se je moj sin zdaj doštudiral, pa imaš to zadoščenje. Tko, ne? Moramo iti na oglase, pa prijemo nazaj. Ja, prav. O, živo, živo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan, z mano je še vedno Janez Mazek, Žan, ki ga vsi poznajo pod pesmimi Ko noč zamenja dan, Marjetka, Štekaš, 7 let, Dobra mrha. Glavno, ogromno je teh komadov. No, zdaj pa se premakneva 20 let naprej, ja. Zdaj ste pa uvedeli harmoniko zraven. Ja. Zakaj to? Najprej moram povedati, da na žalost je harmonikar z nami nehal sodelovati, ne zaradi nekih prepirov ali kakorkoli, uh-huh, ampak zaradi pač svojih obvezov, drugač policist se veš, da ja, ni glih lušno, ne. Drugač sem pa takrat, jaz pravzaprav, ko sem s prejšnjo ekipo šel na razen, ne, 5-6 let nisem imel benda, ja, to sem malo priložnost ušpilil, okay, pa uno, polno glavo sem imel že vsega. No, potem sem začel razmišljati o taki the best of varianti, ker sem pa to izdal komade, ki bi jih dal gor pri treh založbah. Ja. Ni bilo pogoja, da bi se kaj zmenili med sabo, ne, no, kaj odkupili pa to. Sem pa poklical gospoda Karolija, na Valje 102, in sem rekel, če obstaja možnost, da bi v bistvu naredil the best of, ampak z novim pristopom do pesmi, uh-huh, z novo ekipo, in da bi to pač posnel za njih v studiju 14. No, in me je res pa čez povrem poklical nazaj, da to govor velja. Zdaj smo pa še eno leto čakali na vrsto. Ne? No, in pa smo v eni vdajti, klub, ali pa že ima, tudi direkt šli v eter, ne, na Valo 202, smo posneli v bistvu ta material
teh pesmi. Ne? No, potem smo začeli tudi malo špilati počas okol. In pa sem se gotovo, da pravzaprav, se veš, težko je, ko imaš eno pauzo, pa zdaj nekaj spet, pa to, ne. Sam sem ubral drugo pot, ne. Večina takih, teh bendov dočas, ne, pol za so možno varianto, ne vem, bodi si spontan, ne vem, kaj naredijo, nek koncert, kaj se vem, Hali Tivoli. Uh-huh. In to je vse. Mi smo šli pa lih obratno, ne. Ja. Vem, da sem s to ekipo prvi špil imel v Kranju v enem klubu. Potem se spomnim v Tolminu, bil pa drugi špil. Tam je pa taka novrišnica, da se pravim, jaz sem rekel, starata, ne. A ja. Veš, ti sem rekel, ko pa je to zdaj. Pravzaprav sem gotovil, da v bistvu, dobro, za sebe in seveda tudi pač ekipo, da tako je drvalka, da sem zdaj trikrat bolj popularen, kot prej, ne. Ja. Celo neko žensko publiko sem začel dobivati pod odrom. Verjetno to mlade nekrofilke so šle malo truplo pogledati. A veš? Ja. In tako naprej, ne, in je kar zalaufal, no. Pa smo pa dve let nazaj, se mi zdi, pa je zdaj eno ploščo. No in takrat sem pač spremenil, v bistvu to je bistvo, ja, sem spremenil zvok. Uh-huh. Ne, nazaj, najprej sem imel dolga leta Marshall, učevalc, pa tole Fender Telecaster. Da sem malo veličil in sem čisto obrnil, skupaj drug veršeker, drugačen. In kitaro tudi, ne, na epifonko. In pa jaz sem že prej tako dosto rekel, vse je pravzaprav tale naša hojladrija, ne, ja. Je tak na alpski način pravzaprav dosti bluzarska, ne, ja. V bistvu, ne, ima to dosti skupnega, ne. In če bi dobil enega dobrega harmonikaša, ne, ki vlada pač lahko vse, kar češ. Ja. No in potem imam enega prijatelja, ki predvsej piše tekste za naravno zabavno muziko. In se rekel, poznaš kakšnega harmonikaša, no in potem mi je predlagal tega Boštjana Doriča. Takrat je bil veliko službi, so se dobila v Vikršah, v policijski šoli, v telovadnici njihovi, tako, ja. No. Samo mi dva pogromna telovadnica. Sem eno kitaro, na harmonko prišel, malo tako se povohala, niti niso odigrala dveh stvari, tako sem takoj vedel, koliko je ura, ja. Da tole je to, ne, ja. Razložil. No in potem je na tej uživo prvič šel zraven, ne, in potem pa te druga, prejšnji CD, Zajeban dan je naslov. Uh-huh. No, tam se je pa že vklopil v ekipo in je res, vse, kar je naredil, moram reči, za moj okus, first class, ne? Mislim, da noben tukaj ni zameril, da si dal... Ne, pa tudi veš kaj, kaj ja. Res dobro ja, spela. Se nismo na Robleku pol igrali, ne? Ja, ja, zaradi tega, recimo. Ja, ja. Pa tudi za kaj ne. No in... Se pravim, je vrhunski glasbenik in to takoj se pozna, veš, to se pravi. On je padel noter v ta rock'n'roll, zdaj je bilo to doživetje, ne? Iz ja, čist ja. Druge scene je na to sceno prišel, veš, ne? In seveda, vedno je bil cirkus, pravzaprav dober žur in tako naprej. In tudi tako, kot je pojava je, v bistvu mi dva sva bila od spredej, on pa moja malenkost, ker je imel kar, on je kar, ne vem, enkrat je v Avdoščini harmonko odložil, šel dol, eno lepo punco gor pripelal, sta naredila dva kroga po odru, ja. Malo zapresala in pa luna šla, on je harmonko nazaj prijel. Juhuhu. Tako, spontan, ne. Tako da moram reči, da ga bomo kar pogrešali, čeprav mi smo v kontaktu, če za kakšen večji koncert bo prišel zraven obvezno. Ja. Če se je pa tako odločil, se je pa tako odločil. Vse mi pravzaprav v osnovi smo vseeno kitarski bend, ne. In tudi nismo v bistvu... Jaz se malo raziskujem, ne. Ja. Če pogledam Buljo, že sem igral čisto na drugo musko, kot je danes, čeprav v uni muske je tudi precej te osnovi. Bluza, samo ja. Tam smo itak vse na glavo vedno obrnili, ne, ker to moreš fajn zamotati. Tako da je bila čist dobrodošla sprememba, veš. Ne. Enače, jaz predlagam, da ga slišmo tega harmonikaša v enemu izmed tvojih boljših komadov, Marjetka, Dom & Toni Band.
Živo, živo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Tole je bil komad Marjetka od Don Mentoni Benda, z mano je Janez Mazek, Žan. Žan, viš, kaj bom rekel, ne, glede na to, da sva oba dva rokerski duši, bomo tole rožasto, mislim, roza vrtnice dala stran, ker me motijo. Ok. Če bila prava moja roka, ne bi zdaj raztrgana in pojedla ti rože. Škoda sem razmišljal, ne, zdaj, kaj je pa princ umrl, pa vse to, ne. Ja. Še v tujini je bilo ogromno seks muske narejene, ne, tako. Ja. Potem sem pa razmišljal, kdo pa pri nas je naredil tako mačo musko, ali z besedili, ali z ritmom. In potem, ko sem danes senata spolnil, sem rekel, ja, Janez je delil seks in musko, ne. Z besedili pa to. No, besedo mačo izpustva, ne, ker to je preveč naporen posel biti mačo, ne. A ja? Ja. Sem pa eno mačetu pisal za eno ploščo tekste. In sicer Saletu, znanemu vrtnarju. Ej, a to si ti, no to sem njega sem hotel še omeniti, da on je bil pa še edini kraj. To si ti njemu naredil. Ja, jaz sem pisal... Tam vas je bilo več najbrž. Ja, Magnifico pa tale basist, no. Jaz sem spal to šlo. Slunga benda, ja. Ja, sta musko naredila. Ja. Mene pa klical Magnifico, če bi delal tekste, ne. Saleta sem že odprej, vedel sem, za koga gre. No in smo se pa zmenili, sem za tisto prvo pločno gavo. Jaz tekste pisal. Ja. Zdaj je pa tako, da sem mi dal en mušter, ne, to sem jaz vedel, za kaj gre. Pa on je na la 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 zapel, ne. No, tako dobim prvi komad, sem sedil pred tistim komad, kva te porka duš. Sem Magnifica poklical čisto, sem rekel, stane, imaš slučajno kakšno, kaj v glavi za tega našega Saleta. Ja. Prav, Magnifico, prav. A ga vidiš, kakšen je? Vidim, ne. Torej, naduvan, ker mislim, napihnem ker balon. Ja. Okej. Okay. Sem imel že istočnico. No, pa me ta, seveda, jaz pa jaz. Kaj ti misliš? Tvoj mož je nič, ne? Jaz tist, ne? In ne, potem sem, pač, to je bil prvi tek, sem mu naredil, no, pa še do konca. Pa enkrat, ko sem prinesel tek, smo tam sedeli v studiju, še kot ti sem, kako možeš biti tretel zatle okoli, ne? Pa pravim, 400 gramov, kako veš tisto, ono, pokila zlata. Ja. No in ta zadnji tekst, sem pa jaz med tem dobil moja bivša tehnica mi prinesla nekaj flumaster zlato barvo, ne. In sem mu ta zadnji tekst, na prepis naredil, čitljivo lepo z zlatim flumasterom napisal, še kot kot da ti upasal, kaj nam, ne. Ja, ja, ja. Maš še besedilo napisal. No, Sale pa je bil mačo, ne. Sale je pa bil mačo. Še moja bivša žena me klicala enkrat, kot ti, fes di je stole, sem rekel, ti dam telefonsko številko, ali mislim, kaj bi zdaj rada. Te pa opozarjam, da je Črnogorsk, to se pravi, boš verjetno kaj padala v radijatorje, po štengah. Ampak to so že druge debate, ne? Ja, to ni zdaj. No, ampak če se vrneva na Don Mentoni Band, 30 let ali 40 let, koliko je zdaj vseh let? Ne, Mentoni je skupaj, veš koliko? 26 let. 26 let. Mislim, obstaja band, ne? Ja. So pa tri postave se zamenjale. Tako da... A je bil to seks, droge in rock'n'roll? Ja. Je bil? Seveda je bil. Je pa tako, ne, ti moraš tudi na nek način živeti tako življenje, ne. Ki pa ni tako, kot si pač ljudje predstavljajo, ne, da ležimo čist zadeti tamle, tle not, recimo. Ja. In tako naprej, ne. To je lepo življenje, ampak naporno. Ne. Muzika, pri nas ljudje še vedno na glasbo, karkoli počnemo, kjerakoli zvrst gledajo to, jo, fajn, a glasbenište, to je pa tako lepo, imate pa res srečo, kaj pa drugač, torej me hotel vprašati, ki sem v službi ali pa, a imam firmo, ne, ker to je tako malo za hec, ne, pa ni ravno tako, ne. Tako da, kaj še vem, če bi se še enkrat rodil, ne, ja, bi bil čist isto, samo za precej daljšim transakcijskim računom. Praš bi bil pa čist isto vse. Ja. Je pa tako, ko imaš eno stvar, res delaš iz gušta, ne, ali pa tudi delaš, pravzaprav si sam določaš nek urnik, ali kar, kakorkoli, je že to. Malo ljudi v bistvu ima to srečo, da služijo s tem, kar res radi počnejo. Veseli. Pač normalno služijo, ne, da se preživljajo s tem. Je že to en tak zmaga, bi rekel, ne. Je pa se pravim, skozi pa ne negotovosti, a veš. Konc koncev,
v službi narediš svoj del, če si discipliniran, dosleden, je to, greš domov, bolite. Jaz pa 2-3 leta skup mečem pesmi, recimo, na tretje, ko pridem do faze, da pravzaprav bi pa zdaj to mi naredil. V glavnem, par let nekaj počneš, na koncu pa se nameš, na tretje se razpočeš in gre, recimo, projekt čist mim. In to je nek udarc, ne? Čeprav je to tako. Gore, dole, gore, dole. Jaz pravim samo tole v muski, fantje, zdaj ne, imate 5 minut, izkoristite jih čim bolj, ker to ne bo večno trajalo. Ni pogojev, ne. Kaj rečeš na današnji rok, sodobni? Kako ne bi to... Pravzaprav je za moj okus oziroma preveč suhoparen. Vse je briljantno, izvedba, studio, produkcija, ne vem koga, vse. Zgodbe me ni nobene. To mene nikdo ni zanimalo, da veš, ne. Te, zdajšnji. Vse je vse, wow, ne. Enkrat sem celo na eni video postavil taj tuji, je bilo tako eno uro te grunge variante, ne, te Seattle pa to, ne. Sem zdržal, vse sem poslušal, tako da ne bom nekaj mogoče kritiziral, pa nisem niti dobro seznanjen s tem, ne. Ampak po 3-4 ure poslušanja granite muske je bilo dejansko posneto, wow, uno, tretje, a veš. Zunaj ne priješ kar ven zato, ker ti, a veš, ker si tam sosedi všeč, to ni bih tako. Tako da, ampak na koncu sem pa razmišljal, tudi ene melodije jaz nisem zapomnil. A ti ni nič padal? Nič tazga mi ni, da bi me zintegrirali tako deleč, a veš, ne. Ker razlika, ne vem, med mojo generacijo, mogoče tvojo, še zdajšnji te digitalci čist, je ta, da mi smo rastli gor v enom unem, takrat je svet malo okoli obrnil, ne. Mladina, uno, tretja, veš, hipi, karkoli že, ne. In ti bendi so bili tudi naši heroji, a veš, ne. In smo poslušali ne samo musko, tudi o čem govorijo in tako naprej, ne. Zdaj, se pravim, je pa zelo sukupano, sem pa kaj pa kakšen štikr tako slišam, ker sem zelo navdušen, ne. Ker to ne pomeni zdaj, da oni niso. Ampak to so stvari, tudi jaz moram iti kot izvajalec v korak s časom, a veš, ne. Jaz nisem en tistih, ki se moj cajt leta 74 ustavil, ne. Da je reč od tega. Včasih dobim kakšno pripombo, recimo, ne vem, tudi od novinarjev. Ja, ampak to ni mater zastarila muska. Ne mora se tako pogovarjati o muski. To je pravzaprav, na tak način se jaz najlažje izražam. To se pravi, ne bom se izražal... Tako kot vi želite, ne? Kot vi želite, ampak pač pustimo zdaj trende pa vse to. To ne gra vloge. Ne nazaj, ne pa tako. Prava muska nikdar ne umre. Prava muska je večna. Ampak to se s časom pokaže. A veš, ne? Koliko je zdaj, že zdaj recimo v Sloveniji, zadnjih 20 letih, pa te turbo poskusi, pa tako naprej. Sopraner, eno leto, goodbye. Ker so prišli drugi. In don se na nobenega ne spomniš, ne? Jaz sem približno, da se jih ljudje ne spomnil. Jaz jih bolj spomnim, sigurno, kot oni. Ne? Tako da, ko pa ti prideš toliko deleč, da ti uspe narest, ne vem, 5-10 pesmi, ki so pravzaprav postajajo evergreeni. Ti jih imaš veliko, ne? Nekaj jih pa imam, ja. In poslej si pa postavil mesto, ne? To se pravi, ne gre za trenutno popularnost, a veš, ne? Ker jaz sem vedno rekel, to, ker me, se veš, prijatelji, pa to, ti si Darta, to, pa te vi malo že, adio, ne, ja seveda, pa to čist, ne, a veš, no. Tako, ker me pa fajn sprovocira, ne, se pa uprem, ne. Pravzaprav je tako sem rekel, no, zdaj, ker sem klik si Darta v meni. Če rekel, če ti zdaj na cesto, 10 ključnih ljudi vprašati, kdo je Janez Mazak ali pa kdo je pevač njihov, ne, sem prepričan, da me je zmagal, ker sem na sredini 100 let. A veš, ne, za tega le bojo vedeli gimnazike pa to, ne. Poleg tega še tako, skupina, ni važen žanr, ki ima na strani publiko žensko, je zmagalo. Ne rabi kaj dosti, samo se treba tega zavedati, ne, mislim, moraš ugotoviti, da je to pač tako. Jaz imam eno prijateljico, ki je drugače študirana, gospa, je poščina študirana, tako, taka.
Prav enkrat, te je v Šiški delal na enem lokalu, kot študentka. Prav enkrat z mano danes v ortobar, sem kot pa je v ortobaru. Bigfoot mama. Wow. Ne bom šel ni na te. Vem, ne. Ja. Ampak ok. In pa naslednji dan je bilo v službi, se kako je bilo Nina? O, žan, Dolenka je tako, super, ampak Gregec je tako luška. Ona mi ni rekla, kakšna je bila muzika, kakšna je bil koncert, ampak Gregec je res tako luška. Ok, si da. Morava iti na komad, sicer na obali, Don Mentoni Band. Ja. Živo, živo, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano je kitarist, ki zna odigrati več kot 5 akordov in to je Janez Zmazek, Žan iz Don Mentoni. 6. A ja, 6. Jaz se spomnim nekaj iz otroških let, ta dobra mrha, ne. A je to, je Linčič pel ta komad? Ja, na karaokah. Kje je bilo to? Na TV Slovenija. Sem jedan na karaoke in je Linčič, kar se meni zdi, celo leto haral po tisti lestici, skoraj ste go prvi. Ja, in je z vami tudi kdaj to... Že kot je Linčič, ne? Ja. Tako da, ja, to v bistvu je on, to je bilo, no, to... Eno dajo karaoke je bila, no. Aha. Ja, meni so bili vedno te karaoke tako, ja, ljubi Jezus, no. Pejte raj domov, gospa. Ej, danes, ne? Kot glasba, kjera te pritegne? Bi koga izpostavil pri nas? Ja, v naši muziki, recimo v rockerski, mi je blizu Dan D. Mogoče ne toliko po tem, kar počnejo, ampak po pevcu Tokcu, ne. Uh-huh. Jaz se jih spomnim še, so bili Mercedes Band. Ja. In sem, ko sem jih prvič slišal, sem kar onemel, ne. Ker je to, kar se recimo za moj okus, kar se rockerskih vod tiče, zdaj reč najboljši pevc v Sloveniji, zame. Res je, no, vrhunski, ne. Oni, pa te, ti smo me prefesali, kaj si že rekel. Bluza, ne? Bluza, te so mi simpatični. Ja, pa ensemble Flirt, ker sem sodeloval z njimi, ne moram reči, da nimajo pojma. Ja, ja. No, z njimi sem zajedno, da je nekaj. Pre eni pesmi sva skrb zapela z unim rokom. Pa že ne vem, no. Že ne vem. Siddharta, ki je bila, mi ni bila blizu zaradi stila, ne. Oni so pač, so pa zelo profesionalno to delali, ne. Ne pravim, torej, Dan D. Pa oni so mi bili tudi, ampak sta prvo pevko, no, kva so že dol. Tabu? Tabu. Ona ta mala je bila res tak. Ta prva pevka je bila res. Zaščitni znak, ja. Nina. Huda je bila, ja. Za kva kitaro prodajaš? Za kaj jo prodajaš? Ja. Zato, ker pred vrati štirivalci čakajo. Res? Recimo, ne. Ja, ja, ja. Ja, jaz sem vedno to prodajal, ko sem recimo gotovil, da imam en inštrument, mi visi tam, jaz pa bi si mogel denar sposobati, pa ne vem kaj. Pa prodaš, ne. Ali pa kaj drugega kupuješ. Tako da trenutno sem jaz ravno v fazi gledanja v prazno skledo, ker si kupil en Les Paul od Gibsona, ki pa jo ne bom prodajal. Ne, pa si prvošen tak res model vrhunski. Mislim, da z tega razloga, prvenstveno pa zaradi finančnih. Konc koncev, če imaš doma 5 kitar, seveda, jaz bi jih imel 50, ali pa 150, ne. Ampak nisem, ne vem, Eric Clapton, ne. Razen, če mi je kakšno poklono, če bo me slišal, bo toliko navdušen, ne. Ja, ja. Pa sem vzbudil vsi skup, ja. In pa, predvsem iz teh čist, bi rekel, ekonomskih razlogov, ja. Bi pa vsako obdržal, ne, da bi smel, ampak če ne gre drugače, ja, pač pol greš v prodajo, ne. Greva se obrniti malo na besedila. Suzana, Marjetka, so to resnične punce iz tvojega življenja? Ne, to so domišljijske. Domišljijske. Ja. Ne, ne, ne. Suzana se mi je tako fanci. Pravim komad Suzana ga nočem špilati, ker mi je vrtec. To so moje začetki. Uh-huh. In tam so ene pesmi, ki bi jih najraj... Izbrisal. Izbrisal, uničil.
Ampak po drugi strani je pa pravzaprav tudi tvoj razvoj, a veš, ne? Ker jaz sem bil do Don Mentoni benda, pa še tam nisem takoj jaz začel kao pet, ne? Uh-huh. In sem bil kitarist, ne? Tako da, če bi nekdo dolg nazaj rekel, da bom postal znani slovenski pevec, bi mu tudi rekel, Star Trek so bolj verjetne. Ja, ja. Pa se je zgodilo, ne? Veš, to se zgodi kar tako, ne? Mislim, jaz pravzaprav sebe nimam glih za pevec, je Otok Pesner ali pa ja. Tokrat. Imaš pa hud glas, ne? Ok, tako pravijo. Tako da pravim zase, da sem dokaj ubran deklamator. Ne, ne, ne zahtevajte zdaj od mene, da sem pojem poletno noč od Marijane Držajke. Ja, ja, ja. Umrem pred drugem tonu. No, ampak lej, se pa čuti, zgodbe pa so tvoje, ne? Ja. Besedila, razmišljanje, to je tvoj lifestyle. Ja, se to je life, se pravim, veš, rock and roll ali pa blues, karkoli, no, ali pa ja. Narodno zabavna glasba, ni važno kjer. So glasbeniki, ki jim je to res uno življenje in so uspešni, več ali manj so, dočim, pa je pa un del so pa obrtniki, ne. Tega jaz ne maram, ne. Tega tudi jaz ne maram. Ja. Pravzaprav, ko bom predsednik, bom prvi dekret, bom prepovedal tako muziko. Ok, ko mi čakamo? Ne bom predsednik, to je problem. Ne, ne bom, mi, nikoli jaz tudi glasben ne rad ocenjujem. A veš, kaj pravim, da muzika ni fuzbal, ne? Mm. Ali je 1-1, ali je 0-0, ali je 15-0, ni važno, ne? Kaj bom jaz ocenjeval druge? Mene vsa muzika všeč, ki je kvalitetna. A veš, ne? Ko za nekrat pelo k mami moji, je tam na taboru v domu, ne, na nedeljo, pa šofer imel veseljaka, ne. In pa mi komad, ki je prišlo v refrenu, da ima rad, imam jo rad kot srčke v omaki. Halo, frajer. To pa že mal, tako le, en drugi razred. Ja. Osnovne šole, ne. Rad imam, jaz vem, kva so srčke v omaki. To smo včas za malco jeli, tako me šihtam. Ampak okej. Okay. Ja. Že on že ve. Meni to pač ni, ne. Se tudi ne, ne pišem, ne vem kakšnih, nisem ravno France Preširen. Zataken sem je z občutkom, ne. Ja, se tako to je. To je zabil, ne. Čas težiš, čas ne težiš, ja. Ampak karkoli mi pa že delaš, tudi če noriš name, da je to s feelingom nared, ne. Ali me pa brcen, ne vem, ali karkoli, ja, ja, ja. Ne. Ali pa obratno, ne. Na koncu pa vedno podležeš, seveda, ne meni, moškemu. Janez, povej mi še, a imaš zdaj kaj v planu, kakšni koncerti, kakšna nova plata? Se pravim, tam koncem maja bom začel mali igrati okoli, zdaj ne vem z glave, uh-huh. Ki je točno. Drugač smo pa v fazi, tako bom rekel, nove muške, uh-huh. Novega CD-a, ki ga bomo šli, če ne konc maja, pa v sredini junija posneti. Uh-huh. Imamo že narejeno, v bistvu, jaz pesmi je več ali manj naredim uno, ne, fantom to predstavam in potem to skrb zmečemo, tako da uno, skrb smo že zmetali, ne, zdaj so pa uni fini, a veš, detaljčki treba avto pobarvati, gordet znamke, pa spolirati, pa pač sred tam okoli, ne, ja. To zdaj, ampak se pravi, ne? Mesec, dober mesec, pa je še cajta, pa gremo po novo mesto v studio tam, RSL, to posneti. Tako da bomo jesen izdali novih 12 pesmi. The best. Ja. Ko mi čakamo, upam, da se vidimo kje na koncertu. Ja, jaz tudi. No. Če ne bomo na kakšni veselici, jaz ga zelo rad na veselico. No jo, ali pa itak, to, ja. Itak, če na pol veselice ne vem več, kdo igra, kdo je z mano, kdo ni z mano. Veselice me vedno zanesejo. Brez veca. Moramo iti na oglase, potem pa še hud komad rekla je ne, s katerim se lahko vsi poistovetimo, vsi deci. Janez, hvala, da si prišel. Malenkost.